Lepo pozdravljeni na današnji novinarski konferenci posvečeno obvladovanju COVID-19. Preden začnemo, kratko obvestilo. Iz klicnega centra sporočajo, da beležijo izredno veliko število klicev, zato vse pozivajo k dodatni strpnosti in na vsa vprašanja in na vse klice bodo odgovorili, a bo morda trajalo nekoliko več časa. Tudi zato bomo na današnji novinarski konferenci skušali podati čim več informacij o karantenah in izolacijah. Z nami sta zato gospa Nuška Čakš-Jager iz NIJZ in pa državni sekretar iz Ministrstva za zdravje, magister Franc Vindišar. Najprej bomo opravili z obima predstavitvama, potem pa se lotimo še vprašanj. Besedo najprej predajam gospe Čakš-Jager. Izvolite. Lepo pozdravljeni, dober dan. Bi prosila za prvi slajd in da pogledamo najprej, kakšna je situacija v svetu, v Evropi in pa v Sloveniji. Če pogledate, na tej sliki se dobro vidi v bistvu veliko povečanje števila primerov povsod po svetu. Nekako v drugem tednu letošnjega leta so beležili v celotnem svetu 20% povečanje števila primerov in sicer tokrat največ v Aziji. Kot veste, je bilo nekaj časa nazaj Afrika tista, kjer smo beležili veliko število, sedaj pa število kot število je močno povečano v Aziji. Padec števila pa so zabeležili v Afriki. Največ novih primerov po državah beležita velika Združene države Amerike, Francija in pa potem takoj že Indija. Svet in Svetovna zdravstvena organizacija trenutno situacijo še zmeraj obeležujejo kot izredno visoko tveganje za zdravje ljudi. Kot največjo incidenco, to se pravi število primerov na 100.000 prebivalcev, pa še vedno beležimo v Evropi. Takoj za Evropo sledi Severna Amerika. Število primerov smrti pa je največje v Aziji. Kako je s precepljenostjo v svetu? V svetu je delitev cepiva pravzaprav precej neenakomerna. 57% globalne populacije je dobilo vsaj en odmerek cepiva, medtem ko ima kompletno, torej osnovno cepljenje, pa nekje 47%. Kot rečeno, pa je ta razdelitev cepiv in precepljenost v precejšnjem razponu. Tako Svetovna zdravstvena organizacija navaja, da imamo recimo že skoraj 99% precepljenost v Združenih arabskih emiratih, medtem ko pa je v revnejšem afriškem delu pa tam nekje med 3 in 5%, torej zelo nizka. In če pogledamo naprej, naslednjo sliko prosim, situacijo v državah Evropske unije. Do včerajšnjega dne je bilo seveda spet ponovno povečano število pozitivnih primerov, preko 77 milijonov in od tega vidimo, da se veča tudi število smrti. Koncu drugega tedna je Evropski center za nalezljive bolezni oziroma za spremljanje bolezni označil približno 14-dnevno incidenco na 100.000, torej 14-dnevno število primerov na 100.000 prebivalcev v povprečju 2621. Vidi se, da je vzpon tudi v tej povprečni incidenci, medtem ko imamo v Sloveniji na včerajšnji dan preko 5.000 v 14-dnevni, govorim 14-dnevna. Porast števila primerov samo v Evropski uniji je bil nekje 6,7%, kar je bistveno manj, kot je bilo zabeleženo pred novim letom. In negativen trend se poleg nekaterih že prej omenjenih držav pojavlja ponovno tudi že v Italiji, Španiji, Malti, Grčiji, Finski in pa Irski. Torej celotna vzpon in povečanje števila primerov ni tako velik, kot je trend bil zabeležen pred novim letom, vendarle pa vztraja. Evropski center za spremljanje bolezni predvideva, da bo to še naraščalo. Prav tako predvideva, da se bo povečevalo število hospitaliziranih, nekako stabilno pa pričakuje število smrti. Število primerov se torej povečuje zdaj že 4., 5. teden v vseh članicah Evropske unije
in pravzaprav v vseh teh članicah tudi je skrb vzbujajoče stanje, epidemiološka situacija. Omikron je presegal 50% oziroma že kar v visokih odstotkih skoraj v vseh državah, vendarle nekatere države še poročajo o kroženju obeh variant istočasno. Seveda, kot že omenjeno, pa je hitro širjenje omikrona tisto, ki prevladuje in tudi že izpodbija še, pravzaprav izpodriva še nadalje delto. Glede na oceno resnosti tega omikrona, veste, da smo se pred kratkim še vedno pravzaprav pogovarjali o številnih nejasnostih. Nekatere nejasnosti se počasi razmeglijo in več znanja je tudi že glede na hud potek bolezni in zmanjšano tveganje za hospitalizacijo. To nekako je prikazano tako v študijah kot dosedanjih opažanjih, ampak vendarle še vedno ni jasno, kakšen pa bo učinek tako množičnega zbolevanja na celotno populacijo, na rizične skupine populacije, na predhodne okužbe, na starost, na sočasnost drugih kroničnih bolezni in s tem posledično seveda tudi obremenitev bolnišnic. Glede zasedenosti v bolnišnicah in oddelkih intenzivne nege je poročalo samo 14 držav o povečanju med 28 tistimi, ki to poročajo. In če gremo zdaj v situacijo v Sloveniji, vidimo številke na včerajšnji dan, prav tako precejšen odstotek pozitivnih, torej preko 8000 pozitivnih, število 14-dnevno število na 100 000 prebivalcev je precej visoko, precej višje kot povprečje Evrope in aktivnih primerov imamo res izjemno veliko. Če pa gledate na sosednji sliki vzpon števila potrjenih primerov, pa se vidi, da smrti oziroma število smrti k sreči temu vzponu ne sledi. Torej raste število okužb v Sloveniji in deleži pozitivnih, med starostnimi skupinami še vedno prevladujejo tiste med 15 in 45 let, vendarle pa opažamo, da se število pozitivnih veča tudi v višjih starostnih skupinah, torej zaznavamo v domovih starejših občanov nekaj izbruhov, nekaj več primerov, pa vendarle moram povedati, da vsi ti primeri večinoma ali pa skoraj da v večini potekajo blago in da je pravzaprav delež okužb znotraj domov starejših občanov precej majhen, če gledamo celotno število primerov. Samo primer za 22.1. na primer, med 13.773 primeri smo imeli pozitivnimi, potrjenimi primeri, smo jih imeli 110 v domovih starejših občanov. Kakšno je stanje v šolah? Če lahko vidimo naslednjo sliko. V šolah se je močno povečalo število pozitivnih. Še enkrat poudarjam, da je sistem spremljanja in celoten sistem nadzora v šolah izjemno dobro uveljavljen, zaradi tega pravzaprav se tudi vse tako zelo hitro zabeleži in hkrati obvlada širjenje nadaljno, če je potrebno. Je pa nekaj, kar je vidno in sicer viden vzpon števila primerov v starostnih skupinah nad 14 let oziroma teh 14 do 19, medtem ko med mlajšimi tega vzpona tako intenzivno ne zasledimo. Kakšno je pa še to morda tudi med zaposlenimi, je ta vzpon oziroma vidna porast pozitivnih primerov kar precejšna v drugem tednu letošnjega leta. In če pogledamo naprej, še kakšno je spremljanje okužb oseb in njihovih kontaktov, naj povem, da smo v drugem tednu imeli 45, nekaj več kot 45 000 pozitivnih primerov in da je bilo prepoznanih kontaktov 60 205, torej med tistimi, ki smo jih uspeli ali pa ki so nam to želeli povedati, visoko rizičnih 51 283. In tukaj se vidi tudi na tej celotni sliki, kako so šole v tej roza obarvanosti še zmeraj tisti velik delež, ki striktnim spremljanjem, samotestiranjem in pa s sistemom, ki je vzpostavljen, pripomorejo k temu, da jasno in razločno vemo, kje se širjenje lahko nadaljuje in kje so tisti, ki so oboleli. Vedno večji pa je še zmeraj ali pa prevelik delež tistih, ki ne želijo ali pa ne vedo povedati, kdo je bil z njimi v visoko rizičnem kontaktu, zato je tudi izjemno težko ali pa nemogoče preprečiti nadaljne širjenje.
Kot rečeno, torej starostne skupine mlajši, z nekaj večjim porastom v domovih starejših občanov, z porastom v šolskem okolju, vendar kontrolirano, drugače pa izvor še zmeraj ostaja v največjem odstotku neznan oziroma ne vedo, kje so se okužili ali pa je to domače okolje. Zaenkrat toliko. Hvala. Hvala lepa tudi vam. Za nastop prosim še državnega sekretarja, potem pa kot rečeno na voljo tudi za vprašanje. Ja, lep pozdrav, spoštovani. Danes bom na kratko predstavil nadaljnje korake glede skrajševanja izolacije, ki sta jo v petek po strokovni plati predstavila dr. Tomažič in dr. Logarjeva. Najprej pa stanje v bolnišnicah. Na današnji dan je skupaj hospitaliziranih 636 bolnikov, od tega je na intenzivni terapiji 135 pacientov. Glede na prejšnji teden beležimo povečanje za 93 pacientov oziroma 23% na navadnih oddelkih, medtem ko se je na intenzivni terapiji število pacientov zmerno znižalo. Poleg tega imamo hospitaliziranih tudi 9 otrok, 8 porodnic, 21 pacientov je na UPK Ljubljana. V zadnjem tednu je umrlo 80 ljudi. Za potrebe navadnih oddelkov imamo aktiviranih 12 COVID bolnišnic, za intenzivno terapijo je teh bolnišnic 10. Glede na današnje kapacitete in trende zadnjih dni, bomo danes povečali kapacitete na navadnih oddelkih v 7 bolnišnicah. Ob tem naj povem, da bolnišnice, ki ne izvajajo COVID zdravljenj, izvajajo redni program. Ponovno bi želel pojasniti razliko med izolacijo in karanteno. V karanteno so napoteni ljudje, ki so bili v rizičnem stiku z osebo, ki je okužena. V karanteni ostanejo toliko časa, kolikor traja inkubacijski čas, torej od rizičnega stika do razvoja bolezni. Trenutno je ta čas 7 dni. V izolacijo oziroma osamitev pa so napoteni ljudje, ki so zboleli oziroma že kažejo znake bolezni. V izolaciji ostanejo toliko časa, kolikor je potrebno, da zbolela oseba ni več kužna in ne more več okužiti drugih ljudi. Z današnjim dnem je ta čas za veliko večino 7 dni. Posebej naj opozorim tukaj na izjeme od karantene. 10. januarja je bil sprejet odlok, po katerem je na predlog stroke izjema od karantene so vse osebe, ki so prejele poživitveni odmerek, vse osebe, ki so preboleli COVID-19 in je minilo od začetka njihovih težav več kot 10 dni in manj kot 45 dni, in vse osebe, ki so prebolele COVID-19 in več kot 10 dni po prebolezni in so bile cepljene z 2 odmerkoma cepiva. Od 19. januarja pa imamo tudi dodatne izjeme, in sicer so to osebe zaposlene v dejavnosti zdravstva, socialnega varstva, vzgoje in izobraževanja. S tem, da za njih velja, da je potrebno 7 dni po visokotveganem kontaktu opravljati dnevno testiranje, bodisi s hitrimi antigenskimi testi ali s hitrim antigenskim samotestiranjem na delovnem mestu. Ob tem je potrebno na delovnem mestu uporabljati zaščitno masko FFP2. O stiku izven delovnega mesta mora delavec seveda obvestiti delodajalca. Druga izjema so učenci, dijaki, študenti, če so bili v stiku pri pouku. Tudi za njih velja vsakodnevno samotestiranje s hitrimi antigenskimi testi v šoli. V primeru, da je več kot 30% učencev okuženih, gredo v karanteno, tu se upošteva povprečni čas 14 dni. Enako velja tudi za obšolske dejavnosti. Tretja izjema so tudi predšolski otroci,
razen če je v 14-dnevnem obdobju več kot 30% okuženih v posameznem oddelku. Če ljudje, ki so v karanteni, zbolijo, preidejo iz karantene v izolacijo oziroma osamitev. Nekaj besed o izolaciji. Kot začetek izolacije se pri osebi, ki nima simptomov okužbe, šteje dan, ko prejme pozitiven izvid PCR testa. Pri osebah, ki pa so zbolele in imajo znake okužbe, se kot prvi dan izolacije šteje dan, ko so se te težave pojavile. V petek popoldan smo z izvajalci testiranj izvedli tudi videokonferenco, kjer smo jim predstavili strokovna priporočila glede skrajševanja izolacije. Vladi o skrajševanju izolacije ni potrebno posebej odločati, saj so to smernice stroke in povsem strokovne odločitve. Od danes dalje se izolacija lahko prekine po 7 dneh od začetka težav oziroma pozitivnega PCR testa z negativnim hitrim antigenskim testom pri pooblaščenih izvajalcih testiranja. Po dodatnih razgovorih s stroko smo sprejeli odločitev, da posebni termini za testiranje tistih, ki bodo prekinili izolacijo, ni potrebno, vsekakor pa svetujemo, da se testiranja udeležite v zaključnih terminih opravljanja testiranja pri posameznim izvajalcu. Ob tem je ključno, da tisti, ki se odpravite na testiranje zaradi odpravljanja izolacije oziroma osamitve, da se dosledno držite vseh preventivnih pogojev za zajezitev širjenja virusa, kot so ohranjene razdalje, uporaba mask in razkuževanje. Z današnjim dnem bodo izolacijo lahko krajšali tudi tisti, ki so pozitivne PCR teste prejeli v preteklem tednu. Tu pa velja tudi izjema, in sicer skrajševanje izolacije ni možno za skupino ljudi, ki sodijo med imunokompromitirane osebe in osebe, ki so imeli težji potek bolezni. Predvsem tukaj mislimo na hospitalizacijo. Med imunsko kompromitirane osebe sodijo osebe, ki so prejemali ali še prejemajo kemoterapijo, biološka zdravila, imajo bolezni imunskega sistema oziroma je to njihovo stanje opredelil izbrani osebni zdravnik.